bolezni, revščina, naravne nesreče, odvisnosti, nasilje, različne invalidnosti so resnične zgodbe sodobnega človeka. Vse več ljudi se vsak dan sooča s hudimi stiskami. Rdeči noski so tisti, ki v takih trenutkih delajo male čudeže. Njihove vragolije ustvarijo čarobni svet, ki riše nasmehe na obraze bolnih otrok. Tako vsaj za nekaj trenutkov pobegnejo v brezskrbno otroštvo, ki se vse prevečkrat skriva pod težo težkih bolezni. Rdeči noski smo v lanskem letu izvedli 1533 obiskov v 86 ustanovah, kar pomeni, da smo obiskali približno 67 tisoč oseb. Koliko smo pa razdelili na smehov, ne znamo prešteti, bilo jih je še veliko več, je pa vsak od njih dragocen. Naši klovni obiskujejo vse slovenske bolnišnice, ki imajo otroške oddelke, domove za starejše, ljub hospic in druge ustanove za ranljive skupine. Rdeči noski so le ena izmed številnih organizacij, ki ljudem v težkih situacijah nudijo pomoč in oporo tudi na področjih, na katera država ne posega. Za to vrstne organizacije kot podaljšana roka države skrbi Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij FIHO. Financira se iz različnih virov, tudi iger na srečo. Med prejemniki sredstev je tudi društvo Žarek. Ta deluje od leta 2004 in s programi za odvisnike in preventivnim programom Naj mladih ne vzgaja ulica, tudi s pomočjo FIHA pomaga zmanjševati število odvisnikov. Od FIHA dobimo na letni ravni okvirno 4,12% za celotno stroške delovanja, kar nam je pa izredno dragoceno. V bistvu dobimo okrog 5000 evrov za vsak program, s tem krijemo lahko laično delavko v dnevnem centru, ki ni krita strani ministrstva, v komuni pa lahko delno plačamo mizarskega mojstra, ki dela z uporabniki komune. Zelo dragocena so sredstva za delovanje, pa tudi seveda sredstva za naložbe. Sredstva za naložbe so pa sploh dragocena, ker na drugih razpisih se tukaj ne moremo javljati za te potrebe. Kupili smo kombi za komuno, pomeni za spremstvo uporabnikov, potem smo za oba programa sedežno garnituro, za dnevni center stole, hladilnik, ognjevarno omaro, potem pa za komuno pralni stroj še, pa tiskalnik, pa dva računalnika. FIHO podpira tudi različne invalidske organizacije in njihove programe, ki so prilagojeni posamezni skupini invalidov. Sredstva porabijo za terapije, rehabilitacije, prevoze in različne programe za dvig kakovosti življenja invalidov. Med prejemniki je tudi Tilen Ribnikar, član društva distrofikov Slovenije. Zaradi sredstev FIHA so ga na društvu tudi zaposlili. Sredstva iz strani FIHA prejmemo v treh sklopih. In sicer en sklop je delovanje društva, drug sklop je izvajanje naših posebnih socialnih programov in tretji investicije. Največ teh sredstev je izvajanje 12 socialnih posebnih programov, ki jih izvajamo. Zdaj, največji naš socialni program so prevozi, s katerim nudimo našim članom prevoze s prilagojenim vozilom po celi Sloveniji. Konkretno se to financira seveda gorivo, vzdrževanje prilagojenih vozil ter plače šoferjev. Med drugimi izvajamo tudi različne zdravstvene programe. En izmed teh je obnovitvena rehabilitacija, v katerem omogočamo našim članom 14-dnevno rehabilitacijo vsako leto v invalidskem našem podjetju. Pri tem jim ponujamo vsakodnevno fizioterapijo, masažo in uporabo notranjega in zunanjega bazena. Ostala sredstva pa porabimo za ostale programe, en izmed bolj pomembnih tudi, da jim omogočamo kulture udejstvovanja na športnih in kulturnih aktivnosti. Tilen v prostem času igra hokej za invalide.
in prav sredstva FIHA mu omogočajo dejavno življenje. Meni pomeni največ sigurno obnovitvena rehabilitacija, tudi poleg tega pa tudi športno udejstvovanje. V sklopu športa izvajamo tri športe, med katerimi je tudi hokej na vozičkih, katerega tudi jaz igram in zelo srečuje. V FIHU se soočajo s čedalje večjim številom invalidskih in humanitarnih organizacij, ki za svoje delovanje potrebujejo pomoč. Do tega prihaja zaradi vse večjih zdravstvenih, socialnih in tudi migrantskih kriz. Za sofinanciranje lahko zaprosi vsaka invalidska ali humanitarna organizacija, ki ima status invalidske ali humanitarne organizacije in svoje programe izvaja vsaj 2 leti. Tudi vragulije rdečih noskov so odvisne od sofinanciranja strani FIHA. In od leta 2008 se prijavljamo na razpise FIHO. Bili smo pri tem uspešni vedno do zdaj, tako da nam je FIHO do zdaj skupno že nakazal 170 tisoč evrov približno, za letošnje leto 7250. To je sicer manjši odstotek, vendar je za nas zelo pomemben. Zakaj? Zato, ker vsakič, ko dobimo sklep, da smo bili uspešni, vsakič vemo vnaprej, koliko denarja bo nakazanega in zato veliko lažje potem planiramo svoje obiske. Sredstva, ki jih dobimo od FIHA, namenjamo za obiske v bolnišnicah in v domovih za starejše. Zakaj? Vsak od nas ve, kako se počuti, če nekdo od naših dragih zboli. Starši pravijo, da jih skrbi od trenutka, ko vstopijo z bolanim otrokom v bolnišnico in to kljub temu, da vedo, da bo za otroka najbolje poskrbljeno. Pravijo pa tudi, da ko vstopi v sobo, v bolnišnično sobo rdeči nosek in se otrok prvič nasmehne, da takrat se pa vse spremeni. Tako kot rdeči noski pričarajo nasmeh na obraze bolnih otrok, tudi FIHO s finančnimi sredstvi pripomore, da številni posamezniki živijo dostojneje.